sem Sandi Horvat Sani in vi poslušate oddajo Radioaktivno. Pravijo življenje je gospodov dar. Pa što bi sploh si mislil, kao motel, ko let, kdo je star? Le karton višavaj, nekako mame rad. Pravi sin moj dragi, trpej pa končno ostat. Je bila slišana skladba, zapel je Sandi Horvat Sani oziroma krajše umetniško SH Sani. Sandi, lepo zdrav, da je Radioaktivno. Lepo zdrav, hvala za povabilo. Sandi Horvat, za to SH? Tudi za to, pa tudi ka malo okrajšan Sef Kuper, ker res je dolgo imene, ampak nekak sem se najšel skrajšati SH Sani, pa tudi pripravljen za, povejmo, za internacionalni trg in nekako udobneje se počutim, SH Sani. Povem, da te treba naslavljati oziroma izgovarjati v angleščini ali lahko tudi slovenščini. Kakorkoli, vsako mi paše, jaz pravim. Glede na naslov prve skladbe, ki smo slišali Vrvli, pa te takoj umeščam v Prekmurje. Točno tak. V bistvu Vrvli je prva pesem na novem albumu, Vedno najdeš čas, in je tudi edina prekmurska pesem, katera je, lepo povem, nastajala 4 zime. 4 pomladi, 4 jeseni in skladala svojo skupaj z mojim sinom Samojon. On je bil ta prvi revizor, moram povedati. In on je prišel v bistvu z idejo, ati, daj naredi en rock komad, ne. In seveda sem sklal ga skupaj in je takoj po prvem poslušanju pravo, ati, kje pa je rock and roll? In tako sva pol še skladala naprej še enih par let, dokler nama je res ne bilo čist zadovoljivo. In potem je dejansko celoten EP nastal v rock'n'roll maniri. Točno tak, vsaki komad ima neko nijanso nečega, moram povedati, ampak ta je predvsem, Vrvli je še dokaj najbolj ošter, se mi zdi.
Čeprav pa si že prej posegal po prekmurščini, ne nazadnje si kar nekaj skladb priredil prekmurskih na svoj način. Točno tak, vedno brskam po prekmurski zakladnici in se vsakič se najde nekaj zelo inspirativnega, povejmo, in me zagrabi. Ne? Ena od teh je bila Cinguli Rengoli, katero je isto tak moj sin samo, takrat še 5 let prinesel z vrca z idejo, a ti to pa moreš posneti. Ne? In takrat sva začela takoj delati. Tudi Iden doj po kobilji sem malo priredil po svoje, povejmo v takem delta blues maniri. In tudi kakšno od našega pisca, povejmo Milivoj Miki Roš, je napisal eno zelo super lepo pesem za Dorino in je nastala moja sobota. In vedno, ko sem poslušal te komad, sem ščel nekaj lepega, povejmo, reharmoniziratov in sem sklal v Kuper Uganko. Ta je tudi bila ena prekmurska. Vidim, da prekmurski glasbeniki pogosto posegate po prekmurskih skladbah, pa vsaki potem priredi na svoj način. Točno tako. V bistvu zato, ker je res prekmurje ima bogato zakladnico prekmurskih melodij, pa mislim tudi je zelo avtentično, pa tudi pristno se počutim, ko svojen jezik je pojem pa skladan. Tudi prirejan, ne? Tako ja, zelo, zelo, zelo pristno in bogato zakladnico ima prekmurje. In v kaj vrvljaš? Predvsem v sebe. Kratek je denat odgovor. Če v sebe ne verjameš, potem res ne vem, kam priti. Točno tako. Mislim, da je to prvo, kar moramo vsak posameznik prvo verjeti v sebe, ne, pol tudi vse ostalo pride. Prvi zaokrožen izdelek je sedaj tu oziroma je prišel ven uradno 1. septembra. Vedno najdeš čas, pa ga najdeš? Moram povedati iskreno, ne, zelo težko. Zelo težko si najdem čas za sebe, predvsem zaradi tega, ker mi je zelo pomembno dati vedno ostale na prvo mesto. In predvsem zaradi tega, ker me to izpopolnjuje. Ne. Dosti krat me vprašajo, se pa daj nekaj naredi za sebe, daj končno nekaj komadve ali pa nekaj. Ampak še vedno se mi zdi, ko najdemo čas za druge, tudi nekaj pomeni. Ne. In naslejko to še dosti bolje izpopolni. Tako, če vrvljamo v sebe, mogoče je pa tista prava nota pomaga drugim, ne? In s tem leko mislim, ka dosti več naredimo, kak pa če delamo samo za sebe. Druga bo Mama. Ja, Mama je pa zelo, zelo zanimiva pesem. V bistvu je nastala čist, povejmo, sistematično, ne? Šel sem nekaj catchy komad, nekaj, kar pride res v uho. Zelo, zelo rad sem skladal take trdne melodije, že skoraj klišejaste melodije, ki se hitro prijemajo in je dejansko v bistvu pesem Mama je nastala v roku 10-15 minutah. Ne, vse ostalo je pol produkcijsko se nadaljevalo in sledinjo je pa seveda iskrena, resnična zgodba, ne, kar tudi seveda nekak se da poslušati v besedili in prisluhniti. Ja, v bistvu Mama goči sama za sebe. Da je tako. Verjemi mi, mama,
Mama in Sandi Horvat. Sani vdaje Radioaktivno. Odkot ti vzdevek Sani? Sani je bila izpeljanka iz mojega imena, Sandi. Ne? Smo pistili ta D bek in nekak premetal vse v Kuper enih parkrat, kar se mi je nekak neizdelo glivredik, te sem pa zagledal, ok, čakaj, če zemem kraj D, pa zemem, ok, Sani, pa to je leko. Večkrat sem se tudi pogledno na Twitter, pa gledam, ok, Sani je tudi tam že prisotno, pa leko sem pa Sandi Horvat Sani, pa zakoj, če ne, če se dobro počutim, je super. Pomeni Sandi Horvat Sončen. Tudi to je leko, imam enega soimenjaka, Sandi je Horvata, novinar, zelo uspešen je, dober novinar, ker je tudi sam sebi pravi Sonček, ne, pol smo, ok, dobro, pol boš pa ti Sandi Horvat Sonček, jaz bom pa Sandi Horvat Sani. Tako, lepo zdrav Sandi Horvat. Vse lepo in dobro ti želim. Si vsestranski glasbenik, berem, da si multiinstrumentalist. Ja, v bistvu je iskreno povedano, v zadnjih 10 let, sam sebi pravim, ko sem producent, zelo težko si pravim glasbenik, ker v bistvu je glasbenik je nekdo, ki res samo glasbo izvaja, ne? Jaz jo dokaj tudi ustvarjam pa produciram. Ja, večkrat moram posegati po različnih inštrumentih in če samo to izraža nekak glasbenika, mislim, kaj je glasbenik dosti kaj več, kak sem pa gesnej. Jaz sem producent, rad ustvarjam glasbo in zato rabim tudi druge stvari, včasih boben, včasih bas, kitara, klavir, back vokali, produkcija, mix, master, vsega zapakeran. Ne. Tudi video producent sem sam svoj, tako mi je zelo, zelo zanimivo. Sicer moram povedati, kar se tiče video produkcije, celoten album, ne, 5 komadov je gor, ima tudi bo tudi imel vseh 5 videospotov, ne. In prvo pesem, Vrvli, so video sproducerali moji dobri prijatelji iz Kut Pozitiva, Ljubljana, dijaški dom Ivana Cankarja. Direktor videa je bil Radovan Javšovec, producent pa Drago Pintarič in Šemso Mujanović. Ta drugi videospot, Mama, sem sproduceral večinoma sam v lastni produkciji, kakor tudi za naslednji videospot, kateri pride 1. oktobra, 3. single iz plate, Pusti da sanjam. Do katerega bova še prišla? Sandi, potem katere inštrumente vse igraš? Moj glaven instrument je kitara. Ne, kitaro res ne bi dal za ničesar. Ne, najlažje se izražam na kitari. Je pa res, ko ne morem vse povedati s kitaro in tudi posegam pol po klaviri ali pa po kakom basi, pa po kakej, tudi kdaj po kdaj kako violino. Seveda, najbolj se pa sprostim pri bobnih, ker smo lejko najbolj glasni. To pomeni, ko poslušam tvoj album, si dejansko ves album zaigral sam. Ja, dejansko v bistvu celoten album sem produceral več zim v mojem place. Instrumenti so bili vsi odigrani z moje strani, razen enega besedila in to je iz 4. pesmi Sanje. Besedilo za Sanje je pa napisal Milan Ostojić Jescinski, gospod znam bolje pri Halgatu bendi, zelo, zelo prijazen in izvrsten umetnik in mi je že kar lepi cajt nazaj pol dal to besedilo, Sandi, daj nekaj ustvari na to. In seveda, jaz sem zelo samokritičen in povejmo, pistin si čas, ne, ka malo deluje to na meni. In sem veseli, ko sem leko tudi njega vključil. Tako je, leko povem, tudi on soavtor te plate. Ne. Kaj te dejansko pripeljalo v glasbo? Je ta tvoj spremljavalec že ves čas od mladosti ali kdaj bil tisti klik, pa si rekel, o, nekaj imam vedno v glavi, lahko to prenesem na papir, v note. Ja, v bistvu dosti se, zadnje cajte se dosti ukvarjam sam sebe, pa razmišljam v bistvu, kak je vse do tega prišlo. Je resen, ko imam v družini, smo sami glasbeniki, oče je že kar lepi cajt, povejmo 30, 40 let, povejmo v komercialni glasbi. Brat je zelo, zelo dober producent in tudi klaviturist, dolga leta klaviturist pri Hamo and Tribute Love, Denis Horvat. In tako nekak je že to bilo samoumevno, ko bom šel to pot, ampak se je nekje na začetki malo svižilo pri meni, ne, jaz nisem obral tisto, povejmo, stalnico, ne, je res, ko sem bil v nižji glasbeni šoli, ker je pri meni trajala samo 2 leti, pol so sledili po osnovni šoli razne poklicne šole, mislim, da jih je bilo 3, na kar sem se vpisal v 4. spet v umetniško gimnazijo na jazz kontrabas. Tam sem, v bistvu, to je bilo nekje leta 2008,
sem začel malo raziskovati področje džeza, sem tu v bistvu malo odkril svojo ljubezen, na kar me je seveda sem zelo hvaležen, še enkrat poudarim, ko sem spoznal, sem bival takrat v Ljubljani v dijaškom domu Ivana Cankarja in spoznal grozno, dobro, kreativno ekipo kulturno-umetniškega društva Pozitiv, kateri so v meni videli, povemo, res potencijal, ko delam vsega tega. Ne? In tam se je začela moja, povemo, razmišljanje, producentsko razmišljanje, te način bistvu razmišljanja, na kar sem videl, ko bi rad malo klavirja špilo, pa malo bi kitare, pa malo bi kontrabasa špilo, pa kak to funkcionira, pa mi pokažeš to, pa ja, dobro, lučke, pa kamera, pa to je vse tako izvrstno, kaj smo seveda pol pozabili na fiziko in po matematiko, na kar sem spet prišel pol domov, ne. Pol se je moja polce je takrat nadaljevala na konzervatoriji za glasbo in balet v Mariboru. Tam sem preživel 3 leta z profesorom Matjažem Dajčarjem za jazz kitaro in on je v bistvu tisti prvi bil, ker mi je mal razširil spekter glasbene teorije, pa tudi reharmonizacije in mal prirejanja vsega v kuper. Na kar mi je bilo tudi vsega v kuper dovolj, pa sem pravil, ok, jaz še biti producent, gremo tudi v to smer malo gledati. Sem se vpisal na šolo tonske tehnike k gospodi Danilo Ženkot je eno leto tam malo raziskoval, pol sem pa kak normalno nabavil vso opremo doma, se zapral notri, ki v bistvu čim več produciral, čim več skladal, čim več pisal, snemal, iskal razne ljudi, s katerim leko sodelujem, katerim leko malo kaj pomagam. Sem tudi dosti krat kaj sproduciral, pa kaj naprej dal, pa se posluša, pa nič ne ve, folka sem jaz to napisal. In tako sem nekako vzljubil sem to delo, če glih je res včasih zelo težko, pa moraš res vztrajati, pa se ti zdi, ka te včasih noben ne posluša, ne, ampak v končni fazi delaš tisto, ka te veseli in v bistvu je to najbolj pomembno, ne. Ko si omenil brata, mi je tako jasno, iz katerega gnezda si. Sta dejansko konkurenta. Dejansko, lejko povemo, ka sva malo konkurenta, ja. Tudi tak se obnašava ob vikendih, ja. Kje je on sedaj? On živi v Pirani, ja, še vedno sodeluje z različnimi glasbeniki, on je več ali manj producent tudi, piše za druge in tudi snema. Je pa ja, ustaljen je v Pirani in malo ma primorsko, povemo čez. Jaz sem tu v Prekmorju, on tam v Primorski in se mahava drugom je malo. Preko Ljubljane. Preko Ljubljane. Tretja bo Pusti, da sanjam, tudi singl, ki je sedaj išel. Točno, tak. Pusti, da sanjam je ena taka romantična baladica, katera je, povejmo, nastala enega zelo, zelo težkega večera, v bistvu. Ja, skrajšano povem, v bistvu vse te emocije na čist zelo enostaven način opisati, kar se leko v človeki vsega dogaja, ne. Sem zlil na papir, postavil v bistvu instrumente, posnel in ja, je nastala Pusti, da sanjam. Ne. Pusti, da sanjam, da zaspim in nikoli se ne zbudim.
Sandi Horvat, Sani oziroma SH Sani z EP-em Vedno najdeš čas vdaje Radioaktivna. Kot si že prej omenil, 5 skladb si dal na izdelek. Končno si našel čas zase. Res je. Pa se skupaj zakrožil neko celoto. To si zelo, zelo lepo povedal. Ne. Te EP je, lepo povem, kaj je nastajal, pravim, kar lepi, lepi cajt. Zadnjih 10 let produciram glasbo. Ne. Ko sem res zadnjih 10 let nazaj, ko sem si zadal, ok, ge pa s čim postati producent. Ne. In ta pot v bistvu, ko rečeš, ok, zdaj bom pa produceril izdelek, ne, in koliko vsega to v bistvu pol imaš, povejmo, zapišavati, orisati, skladati, aranžirati, spet je ne dobro, kremo na začetek. Tako je bil en grozno dolgi proces, ne, sprejemanja pa piščanja samega v sebi. Ne. Včasih je bilo nekaj preveč, včasih je bilo nekaj premalo. Na začetki moram iskreno povedati, kaj je bistvi plošča je imela na začetki 10 pesmi, na kar sem videl, kaj je fajn, bog še, če dan samo 5 pesmi ven, popistimo tistih 5, ki naj še malo dozorijo. Ne. In sem bil, povejmo, bolj zadovoljen bistvi s to odločitvijo, kak pa, če bi naprimer dal vseh 10 v, pa bi lejko povedali, ka niti ne bi bil zadovoljen tak fejs, kak zdaj. Pomeni, da si imel redukcijo. Redukcija je bila kar ogromna in hvaležen sem sam sebi, ka sem bistvi sam sebe sprejel, pa vsaj teh 5 dal na ploščo in povejmo, ponosno za tem še vedno stojim, pa ponosno kažem vsem, sem ponosen na te izdelek. Ne. Gledam to, da si pisec, pevec, producent, pomeni, da si vse naredil sam. Res glasbo, je. Besedila, aranžmaje. Res je. Posnel. Res. Vse sam. Razen, pravim, enega komada Sanja je napisal gospod Milan Lescinski, zelo, zelo dober pisec. In ja, Sanje tudi, povejmo tako, zelo, zelo prilična bluesrockovska skladba, katera v bistvu pripoveduje o nečem, kar je, pa samo naenkrat izgine. Na nek način bi te lahko označili kot kant avtorja, sicer ne tisto klasično s kitaro, ampak tudi z drugimi inštrumenti. Res je, jaz moram povedati, ka včasih razmišljam, pa fantaziram bistvu o tem, ka bi sam sebe kloniral in bi bil ful zadovoljen. Sicer bi se kregali vsaki den verjetno, ne, ampak bi imel kar dober band, ne. Kregal bi se sam sabo, ja. Oziroma svojimi klone. Točno tak. Mogoče pa ti potem pri tem pomaga umetna inteligenca, pa razne hologrami in podobno, tako da bo 5 sandijev na odru. Res je, to bi bilo fantastično. Glasba je dosegljiva samo v digitalni obliki na spletu ali razmišljaš tudi, da bi se skupaj kdaj izdal neki fizični izdaje? Res je, v bistvu na začetki sem razmišljal, ko bi tudi v fizični izdaji dal kaki CD, kaka plošča je bila tudi v mislih, ampak zdaj dejansko, koliko se v bistvu konzumira to preko digitalnega medija, se mi je zdelo, kaj je čist vredik, če je zdaj na začetki, sem digitalno, pol pa če bo res interes, pa v pol vpraševanje, pa se lejko tudi kdaj zgodi, kada se natiskala na fizično. Če ne prej, takrat, ko bo pravi album. Točno tak. Sanje bo 4. skladba? Sanje bo 4. skladba, kateri videospot je že posnet. Posneli smo ga v
v bistvu po celom Goričkon. Posnel ga je moj zelo dober prijatelj Andrej Horvat, s katerim smo se zela en celi vikend čas, pa smo kruzali po Goričkon in iskali res tiste prave kotičke, ampak nas je vseeno kljub temu pripeljalo nazaj v Mursko Soboto, pa sva tiste zadnje kadre posnela v Murski Soboti. Lepo pa prisluhnete pesmi, drugače video pa 1. novembra. Reka dolgo že potuje, išče sliz in do srca. Tebi otrok še verjame, da se pisem ne konča. Tam, kjer se poraja glasba in začenja novi svet, vetr tem bo spet odpihal in ponudil drobni cvet. Samo tvoje sanje, mene zdal ne tu več ni. Jaz sem luna, ki želiš jo, naj ti duša raje spi. Tu so samo tvoje sanje, mene zdal ne tu več ni. Luna, ki želiš jo, naj ti duša raje spi. Soncu, ki na dlani cvet zazna, da bi najna tiha sreča prišla čisto od Boga. To so samo tvoje sanje, mene zdal ne tu več ni. Luna, ki želiš jo, naj ti duša raje spi. To so samo tvoje sanje, mene zdal naj tu več ni. Jaz sem luna, ki želiš jo, naj ti duša raje spi. Sanje in Sandi Horvat sanje. Veliko sanjaš? Ja, predvsem dnevno sanjarjenje. To mi je še najljubše, ker v bistvu po noči se dogajajo samo nočne more. Zakaj? Pa vse tak pravijo. Drugače pa ja, zelo rad sanjam, zelo rad povemo razmišljam o idejah, kako jih razvijati, kako jih tudi lancerati, kam do tudi šli oziroma kake posledice domele moje ideje na nekoga. Kar me zelo zaposluje, se mi zdi, kak vplivati v bistvu na poslušalca, kaka je vsebina, ne. In kaj v bistvu nekomu daš, če njimi daš s tem kaj dobrega ali kaj slabega in kakšnega človeka pustiš po tistem, ko v bistvu prisluhne temu, ne?
Sandi, sedaj single izdajaš vsak mesec, kot si del prej, tudi ga podpreš z videospotom. Videospot je verjetno danes tudi nujni del promocije. V bistvu, jaz sem to že nekako sem ugotovil že pred kar preci let nazaj. Gnes den v bistvu se glasba več gleda, kako pa posluša. Žalostno, ne. Že takrat je to bilo v bistvu 2008-2009. Moram za eno anekdoto povedati. V bistvu smo z enim metal bandom, sem imel obdobje metala, ki so v bistvu, fantje so nekako, povejmo, prišli na oder, kako pač prideš, ne. Jaz sem pa vedno imel vse izrisano, ne, to mora tak biti, to mora ono biti. In so vsi bili, povejmo, v raztrganih lač, raztrganih majcah. Jaz sem prišel v, povejmo, Armani sukniče, kravatica, klobuk, nalakirani čevlji. In ja, v bistvu takrat se je celo publika v bistvu naprej pognala pred oder in gledala, v bistvu, nočnej telko poslušala in sem bil zelo, zelo, povejmo, presenečeno, mešano, srečen, požalosten, ne. Po enoj strani, ko smo dobili srečen, ko smo dobili pozornost, po drugi strani požalosten, ker so sploh ne poslušali muziko. Na odrih si kaj? Ja, v bistvu, iskreno povedano, na odrih sem ne zelo rad, ker zelo rajši ustvarjam v studiji na place. Če sem pa na odre, pa zelo rad podprem kakega svojega glasbenega kolegera. Zdaj pred kratkim sem tudi postal član bande Samobudne in z njim sem, predvsem z njim pohajkujem po odrih. Drugače pa več informacij o tebi na Facebooku in Instagramu? Točno tak, na Facebooku je Sandi Horvat, ali pa na YouTube Sandi Horvat Sani, ali pa tudi na Instagrame. Si zelo aktiven? Ne, iskreno. Neki da, mislim, davljen tisto gor, kar zares čujten, drugače pa več ali menje, zdaj ko je čas izdajanja, povem, izdajanja pesmi, izdajanja videospotov. Zdaj malo več, ne, zdaj sem nekako končil to fazo ustvarjanja, zdaj se je začela ta promocija, ne, kar je v bistvu za nas artiste, izvajalce, kakorkoli, glasbenike, producente, najbolj težji del nekak, ampak se mi zdi, ka more dejansko biti tudi to vključeno, tudi kdaj pa kdaj priti pa predstaviti svoj izdelek, pa potrkati na kakšna vrata, ali pa, če ne drugo, postati vsaki drugi vikend, ali pa vsaki teden, ali pa vsaki den še najboljše. EP je tu, Sandi, kako razmišljaš naprej? So že pripravljene osnove za naslednji EP ali mogoče celoten album? Ja, v bistvu moram, mislim, da zdaj, če bom karkoli povedal, bom že kar nekaj izdal, lejko povem. Ja, v bistvu se razmišlja o celotni rekonstrukciji, o reformi samega sebe. Ne. Zanimivo mi je ta, zadnjih 10 let sem izdajal samo komade v prekmurščine, če ste kaj spremljali. Od Sanjati ne smem do naprej, pridi na Goričko, cinguli, renguli, pelaj me domov, razni sami prekmurski komadi. Zdaj sem imel obdobje, kjer sem res nekako sprejel tudi svojo ljubljanščino. Jaz sem kar preci sem navlekel na glas v dijaškom domu, ljubljanski žanr, povejmo taki, dialekt. In sem napisal kar preci komadov v tem dialektu, tudi iz tistega obdobja. No, zdaj pa tudi naprejšen gledati. Mogoče sem tudi nekak hvaležen sem, ko sem samo pri 5 komadih ostal, ker dosti materijala, povejmo, razmišljam tudi izven prekmurščine, izven slovenščine. Ne. Zdaj, povejmo, zakaj več, če bi povedal, moram še malo počakati. Ne. Je pa dejstvo, ka naslednjo leto ziher ne bom skladal v slovenščini. Ne. Razmišljaš tudi mogoče v kakem drugačnem žanru, kot je rock, pop, blues, ja, no, mogoče modernejše produkcije, tudi elektronske ritme? Razmi, v bistvu, kaj se tiče žanrsko, se pa ne omejuje. Ne. Žanrsko, kaj se tiče glasbe, nekako pravim, jaz sem producent in tudi včasih vsebina, povejmo, rabi svoj žanr. Ne morem se zdaj samo omejevati na blues, rock ali pa jazz, ker mi je najljubši, ne, ker zelo redko ga, povejmo, tudi predvajajo ali pa sprejmejo poslušalci. Mi je pa tudi, seveda, ne vem, vedno sem odpreti za vse. Ne, naprimer,
sem že tudi delal Electric Dance Music z zelo, zelo, zelo aktivnim DJ-om Duka Bass iz Nemčije, za Kölna. Sem tudi delal kakaj hip-hop rap z Bulčon, z enim super raperom z Novega Sada. Napišem kakaj komad za našo Slovenko, naprimer za Tajdo pred kratkim. Skupaj smo svet lansko leto lansirali pri Delos Records. In vsak je nekak svoj žanr. Ne? Nekak kak producent se mi zdi, ko se nočem omejevati z žanri, kaki žanr da, kaki stil muzike, ali pa da hitro, da počasi, da elektronsko ali akustično. Vse prepustim dejansko toki nekak pa inspiraciji sami. Če glasba oziroma če sporočilo rabi to, dobi to, če sporočilo rabi tisto, pa bo tisto. In še eno bova spustila sporočilom, to bo naslovna skladba EP-ja Vedno najdeš čas. Zelo zanimivo je, kaj v bistvu je naslovni komad EP-ja Zaden. Nej. Zanimivo, običajno je nekje v sredi ali na začetku. Ali pa celo na začetki, ja. V bistvu vse se je v bistvu do dobro preračunalo. In kako si že prej pravo, si vzemeš za dosti čas za sebe, ponavadi dajemo sebe na zadnjo mesto, nej. Vse ostalo damo na prvo, ne. Ge si drugo v bistvu ne želim, kak to, ko v bistvu si vsi zememo čas za sebe, ne. To mi je nekako glavno, ne. Ker če bomo mi sami vredik, bomo tudi leko za vse ostalo poskrbeli, ne. In Vedno najdeš čas je nastala v bistvu takoj po skladanji Pusti da sanjam v istom obdobje. Je nastala zelo hitro. Kar mi je zelo všeč pri skladanji, da se komad v bistvu razlije kar na hitro, ne, in se vse skupaj poklapa. In moram povedati, ka mi je v bistvu najlepša pesem na tem EP-ju, pa tudi najbolj iskrena z moje strani. Potem pa si greva sedaj vzeti vsak nekaj časa zase, ti na poti proti Prekmurju, jaz bom pa šel za eno uro na tekaško stezo. Super. Sandi, hvala, da si se oglasil z EP-jem, Vedno najdeš čas, oddaj Radioaktivno, ter uspešno in čim bolj delal naprej. Hvala, Boštjan. Upanja
za mene. Vedno najdeš čas, vedno najdeš čas za mene. Pozdravljeni, sem Sandi Horvat Sani in vi poslušate oddajo Radioaktivno.